Oggi possiamo. 8. septembra obhajamo v katoliški cerkvi praznik Marinega rojstva. Kot odrešenikova mati je Marija vključena v samo jedro odrešenskega načrta. Papež Frančišek je med jutranjo svetomašo v domu svete Marte spregovoril o pomenu tega načrta. Bog po njegovih besedah ni čarovnik, ampak pusti, da stvari tečejo po naravnih zakonitostih. Želel nas je namreč svobodne, zato so bili tudi v zgodovini odrešenja mnogi grešniki. Vendar pa na tej poti življenja nismo sami, saj Gospod hodi z nami, je dejal papež Frančišek in nadaljeval z besedami. Danes gledamo na Marijo, majhno, sveto, brezmadežno, čisto izbrano, da je postala Božja mati. Gledamo pa tudi na dolgo zgodovino pred njo in zato se lahko vprašamo, kako pa jaz hodim, ali Bogu pustim, da hodi z menoj, ali hočem hoditi sam. Mu pustim, da me ljubkuje, mi pomaga, mi odpušča in me vodi naprej do srečanja z Jezusom Kristusom. To bo namreč cilj našega potovanja, srečanje z Gospodom. Zato je dobro, če si to vprašanje postavimo že danes, ali pustim Bogu, da ima potrpljenje z menoj. Ko gledamo veliko zgodovino in majhen Marijin kraj Nazaret, lahko hvalimo Gospoda in ga ponižno prosimo, naj nam daruje mir, tisti mir srca, ki ga samo On zmore dati, tisti mir, ki nam ga da, ko mu dopustimo, da hodi z nami. Je med jutranjo svetomašo v domu svete Marte na praznik Marijinega rojstva dejal papež Frančišek. Kaminare con noi.